Dobro jutro. Hola. Ta izdih vsakodnevni je zato, da pristanem tukaj v trenutku. In zdaj, dokler ni še nikogar, bom jaz videla, če lahko, mogoče ne, delim tole v mojo skupino. To sem nekoč znala. Ne, tudi to ne. Mogoče to. Ne, to ni nič naredilo. Ojla! Ne, to me pozdravi, tisti, ki ste tukaj, da vidim, komu govorim. Mislim, da bom kar odnehala. Sem hotela deliti tole v mojo skupino, ampak vidim, da se ne spomnim več. Treba vprašati Caro. Dobro jutro. Dobro jutro. Moje ime je Tamara Mihalič in sem avtorica knjige Ata prebujanje v žensko esenco. In zdaj sem se odločila javljati 3 tedne vsako jutro ob 7. V tako imenovanem polnokrvnem prebujanju. Zato, ker jaz sem ful jutranji človek, pa se zavedam, da ni vsak, ampak dosti ljudi vseeno mora postati, če ima redne službe in tako naprej, in se mora zbuditi do določene ure, oziroma morajo biti funkcionalni. Hej, Sara, dobro jutro! In sem se odločila, da bomo imeli tole polnokrvno prebujanje, zato da nastavimo ton za cel dan. Sicer včasih ga je treba ponovno nastaviti, ne, vse kakor inštrumenti, včasih se pač razglasijo, če so v takem okolju, ne, če so v preveč toplem ali pa preveč vlažnem okolju, jih je treba vsakeč znova potem, oziroma vsake toliko časa. In profesionalni glasbeniki dosti tudi med vsako pesmijo potem uglasijo ponovno svoje inštrumente, tako da mi bomo zdaj zjutraj oglaševali skupaj in potem včasih bo treba tekom dneva še, no. Ampak tako, danes zjutraj sem se zbudila precej pozno, malček pred 6. In zato, ker sem se mogla naspati, zdaj sem bila par dni še precej neprespana. In Svenu se je potem zbudil tako 15 minut za mano. In tu ni, kot sem si jaz predstavljala, da bodo tole polnokrvno prebujanje potekalo. Ne? Jaz sem mislila, da bom jaz vstala ob 5 in vse moje stvari naredila, se pravi, malo plesala, malo jogo, malo meditacijo, mogoče kaj pela, si skuhala čaj in ga spila. Si umila lase na dan, ko je to potrebno. No, danes nisem prišla do ničesar od tega. Jogo sem naredila 20 minut, ampak mi že kaže to, da sem zdaj drugi dan ob 7 zjutraj tukaj, da me uči, kako različna so jutra med sabo. In to mi je ful všeč. Zato, ker vse te stvari, s katerimi delam, se pravi in polnokrvnost, in ženskost, in temna boginja, ne, ki je v bistvu vse pod to umbrella, se pravi pod tem dežnikom polnokrvnosti, v vseh teh se gre samo za sprejemanje, ne, oziroma osnova nekak je sprejemanje. Tako da mi je ful všeč, da me je to naučilo današnje jutro, ko sem mogla sprejeti, da ni tako, kot sem si jaz predstavljala in da dostkrat ne bo. In to delo, ki ga delam tudi obred prehoda, ne, ko vodim obred prehoda iz punčke v mamo, ne, in na tem obredu prehoda se naučimo v bistvu komunicirati z mamo zunaj nas, se pravi z mamo naravo in z mamo znotraj nas, ne, se pravi arhetip mame, ki živi v vsaki ženski in v vsakem moškem, bi jaz rekla. In ko komuniciram z njo, dostikrat rečem, jaz se ne počutim dobro. In vedno mi odgovori na isti način, vedno reče, ja, in dostikrat se ne boš. Pač, ne? In tako je življenje, ne? In naprej greš lahko, samo če se spomneš ta glavnih stvari, se pravi, kdo si in kam greš in zakaj si tukaj. In pol je ok. In dostikrat se ne počutimo dobro. In v bistvu ravno ta pesem danes, ki sem jo izbrala z namenom, jo bom prebrala ravno zato, ker dostikrat se ne počutimo dobro in še vedno smo lahko ok s tem, kar je.
Ta pesem zaenkrat še nima naslova. Gre pa takole. Čekaj, sem, da si dam jaz tale. Kako se že reče tej črtici v Wordu? Tisti, no, ki ti pove, ki si. V glavnem. Na vse zgodaj zjutraj je moj sin prevrnil koš za smeti in med gnilimi hruškami, olupki od krompirja in neznanimi zelenimi stvarmi sem zadrčno barantala in preden sva vse pobrala, sem eksplodirala in rekla nekaj stvari, ki bi jih sedaj, če bi jih le lahko, zradirala. Opravičila sem se za svoje besede, misleč, da sem pač jezna, ampak sedaj vidim, da je žalost v resnici tisto, kar čutim. Jeza je samo na mesto žalosti uskočila, ker to pač jeza počne. Uskoči, ker ve, da bolje shajam z njenim ognjem, kakor z reko žalosti. Žalost jo še vedno ne vem kaj naj, je kar zalogaj. In vedno me pusti v dilemi. Naj grem na tortico ali bo čokolada dovolj. Se mi pa zdi, da mi izmed vseh sladkih stvari trenutno najbolj koristi predaja. To, da se v reko žalosti podam in se ne borim in ne veslam, ampak reki dovolim, da me nosi, kamor me pač mora, do žalosti izvora, do izvora tovora in v morje. Naj me reka žalosti nosi do mora, ki v praslovanščini pomeni vodo, ki stoji. Kaj je moje morje? Kam me reka nosi? Kaj je tisto v meni, kar stoji, kar obstoji, kar se ne spremeni? Mir, ki pravi, da sem tam, kjer moram biti, z vsem, kar mi je dano čutiti. In na to pesem sem danes zjutraj naletela čist na ključno, malo sem scrollala dol po tem mojem, po tem Wordom in dokumentu, no, kjer imam mojo poezijo. In tam je prav me zbodla v oči in sem rekla, aha, ok. Po včerajšnjem dnevu, ki je bil na težki strani in po današnjem jutru, ko ni šlo vse tako, kar sem jaz hotla, kar ne gre doskrat, večkrat, večinoma, sem rekla, da moram prebrati to pesem. Dajte mi povedati, kako vam je, kako se vam je usedla, kako ste jo začutili, kaj je vaše morje, kaj je tisto ves, kar stoji in kar obstoji in kar se ne spremeni. In ja, to je to. O knjigi sem samo še hotela povedati. Moja knjiga Ada, Prebujanje v žensko esenco, če vam je bila všeč tale pesem danes, potem vas ful povabim, da si knjigo kupite. V Ljubljani je namreč ni mogoče dobiti v nobeni knjižnici. Brez predhodne naročite, brez tega, da jo predhodno naročiš, no? Tako da, da si mogoče kupite knjigo in z nami jo začnete brati v moji Facebook skupini Sestrstvo. Jo zdaj beremo, zdaj smo šele pri drugem poglavju in so precej kratka, tako da nas lahko komotu lovite. Če se želite brati skupaj in se podati na to potovanje na vznoter in na vzdol v skupini žensk in z nami vsak petek zvečer potem se pogovarjati, kaj priplava na površje in kaj odmeva tam doli, potem ful vabljene, ful toplo vabljene, vas pričakujem. Hvala vam, hvala vsem, ki ste bili tukaj. Aha, čakajte, nekaj, wow, celo vidim komentarje. Ponovat jih ne vidim tukaj na, na telefonu, ko sem. Sara pravi, lepo, hvala. Danes zagotovo ni po načrti. Aha, ok, zapravi je tak dan. In Sara pravi tudi, da toplo priporoča knjigo. Hvala ti, hvala, draga Sara. To. In zdaj vas jaz pustim. Imejte... sem hotla reči dober dan, ampak potem, ker sem danes govorila in v tej pesmi, ko sem jo danes prebrala, bom rekla, sprejmite dan, ki ga dobite. In hkrati ne pozabiti na svojo moč, da jo lahko spremenimo. Da ga lahko spremenite. Tako da mogoče to za popotnico danes.
Hvala, hvala, hvala. In se vidimo jutri ob sedmih. Me prav zanima, kako bo jutri ob sedmih zjutraj izgledalo življenje. Vas tudi? Noč, mejte fajn, če vam je bila pesem všeč, jo delite, bom ful vesela. In link za kupiti knjigo bo pa spodaj. In za se prijaviti na tole potovanje bralno. In na webinar, ki sem ga seveda pozabila omeniti, ampak o njem itak veliko pišem, tako da malo poskrolite po profilu. Ciao! Mua, mua, mua.